tlak do vrha pomen sladkari, ki si po vrhu sam polaga tračnice, pa še nazaj lahko pelje. Taki čudeži se lahko dogajajo samo Kate. Sedi tudi ti na čarobni ekspres in odpotuj z nami v Mimimovo pravlično kraljestvo. Kate in Mimim, z novimi nadaljevanji od ponedeljka vsako jutro 20:06 na programu Minimaxa.